Potem, ko so ga obtožili, da ima na svoji parceli v Sečovljah črno gradnjo, nezakonito grajeno hišico, je Igor Mahar iz Državljanske liste po zgolj 5 dneh končal mandat na mestu ministra za infrastrukturo in prostor. Odstopil je, ker se zaveda, da s takšnim bremenom ne bi mogel uspešno voditi resorja. Sedaj se bo začelo iskanje novega kandidata za ministra.